No, pozdravljeni danes, snemamo na serverju, kjer bo potekal event od youtubera Krompička. Danes me je prosil, da naredim video namesto njega, ker on glih nima časa, nekaj mora pomagati doma in glavnem to bo event, kjer bomo igrali Skywars. Zaenkrat mislim, da so 4 različne mape narete, verjetno še bo to 7. večer, kde se začne event, bo še verjetno več. Tako da, to je naš spawn. V bistvu IP bo tudi v descriptionu noter, v video tudi tu gor bom ga prilepil, tako da IP imate na ekranu gor, ne. Mislim, da bo neki event, iotacraft, pika nkaj, EU, točno tak. In ja, danes bomo pač malo predstavili, kako se gleda naše mape, kako bo potekala igra in to vse to. Tako da, ja, se vidimo v mapi. No, pozdravljam, to je prva mapa, zaenkrat se reče Caves, verjetno se bo ne spomenilo. Tako da, Skywars je igra, v kateri se pač ubijaš med drugimi. Zdaj, način da lahko crkneš, pač oziroma umereš, tam pač je, da te kdo drugi ubije, lahko padeš do zotoka. Tako da, ja, tu so kiti, zaenkrat je nared samo en kit še, do večera bo jih verjetno več. V bistvu, to je samo ekzempel pač, poskus neki, ne. Tako da, to je to, potem lahko si zbiraš, lahko voltaš, lahko ful voltaš za čas, česte, ne vem kaj vse, lahko si spremeniš svojo barvo, te kletke, zaenkrat vse so na voljo, okej. Jaz imam lepo vijolično, okej. Glavnem, tu še, če to stisneš, bo te dalo takoj na spawn nazaj. Glavne mape so kar dobro dizajnane, oziroma oblikovane, ful lepo, tako da še bom pokazati ostale mape, da se vidim. Teda danes bo tudi event zgodil ob 19.00, tako da ob 7. večer. Vsi vabljeni na to in prosim povabite čim več svojih prijateljev, ker to bi resno pomagalo za uspeh serverja in to je v bistvu testno, ker mislim ni tak. Je zares, ampak še ni na iotacraftu, tako da bo v prihodnosti, če bo to uspešno, če bo popularno, če bo veliko igralcev, če bo popraševanje vprej, ne. Tako da, približno čez mesec ali dva bo ta igra na voljo na iotacraftu. Iotacraft je tukaj popularen server slovenski. Tako 20-30 igralcev na dan. Tako da ja. Upamo, da se vam bote pridružili danes in to je to.